tokrat v občinskem informatorju. Cesta v Črešnjevec končno urejena, razširjena in asfaltirana. Prometni nesreči obležala nezavestna, počasi se vrača na kolo. Mesta v domu Danice Vogrinec Maribor so se sprostila. V Trničah nastaja sodoben pump track. Pregled stanja cest v mestni četrti Pobrežje. Hoče, če dalje bolj zaželena lokacija za investitorje. Mariborski župan, novi predsednik razvojnega sveta kohezijske regije Vzhodne Slovenije. Lepo pozdravljeni. V Selnici ob Dravi se veselijo, da je parkirišče za občinsko stavbo asfaltirano. Tako lahko obiskovalci občine, zdravstvenega doma, lekarne in drugi končno parkirajo na urejenem parkirišču. Dan zatem, ko je bilo asfaltirano, pa so asfaltirali še eno cesto, ki je zdaj dovolj široka, da se lahko srečata tudi dva avtomobila. Na občini Selnica ob Dravi so čakali na priložnost, da parkirišče za zgradbo uredijo in asfaltirajo. Torej, res smo veseli, da smo uspeli to edino parkirišče, ki ga imamo v občini, za občino Selnica ob Dravi asfaltirati. Parkirišče je namenjeno predvsem torej obiskovalcem zdravstvenega doma, lekarne in drugih storitev in pa seveda same občine v centru. In po vsakem dežju, po vsakem torej zimi tako in tako je bilo to parkirišče izredno luknjavo, polno vode in ljudje so bili zelo torej žalostni oziroma pravzaprav umazani vedno, torej, ko so šli ali do zdravnika ali kamorkoli drugam. In res smo si dali torej v načrt, da ga čim prej, ko je možno, asfaltiramo. In letos, v letu 2021, smo našli finančna sredstva, da smo ga asfaltirali. Druga večja investicija pa je bilo asfaltiranje prvega dela ceste v Črešnjevec. V Črešnjevcu smo imeli tradicionalno 1. maja tudi veliko praznovanje, postavitev mlaja in žal zaradi torej situacije letos mlaj bo samega združenja oziroma veselje tam pa ne, ampak smo pa si naredili torej vsaj delovno veselje, da smo prvi del te ceste, ki je bila prvič narejena leta 75, sedaj uredili. Da je cesta v Črešnjevec končno obnovljena, predvsem pa širša, je všeč tudi občanom. Res da, ta cesta v Črešnjevec je stara od leta 75, to zavrne čez 50 let in zelo smo veseli, da smo dobili preplastitev in razširitev, kar je pa še posebej pomembno, da je cesta zdaj si toliko široka, da se lahko dva avtomobila srečata. S tem pa je poskrbljeno ne nazadnje tudi za boljšo varnost udeležencev v prometu. Haložanka Tadeja Zavec svojo zgodbo navdihuje mnoge ljudi, ki so se v življenju srečali z nesrečo. Sama je namreč pred manj kot 2 letoma utrpela hude poškodbe, ko se je vanjo, ko je vozila na kolesu, z neprilagojeno hitrostjo zapeljala voznica osebnega vozila. A Tadeja je danes aktivna športnica, ki redno trenira in svojim kolesom obiskuje najrazličnejše konce Slovenije in svojih halos. Posledice na telesu Tadeje Zavec tudi 2 leti po prometni nesreči, v kateri je bila udeležena kot kolesarka, pričajo o tem, da je tistega poletnega dne leta 2019 za las ušla najhujši tragediji. Vračala sem se iz treninga iz Muratincev. Nesreča se je zgodila v Muratincih. Jaz sem se peljala po desni strani, čez en taki nepregledan ovinek, nasproti pa se mi je pripeljala punca, pa je prišlo do čelnega trčenja, ker je ona vozila z neprilagojeno hitrostjo. Jaz sem z glavo sem razbila prednje steklo, od tam pa me je potem odbilo na nivo. Obležala je v nezavesti. Nesreče se ne spomni, utrpela je namreč tudi pretres možganov. Direkt so napeljali v UKC Maribor. Tam so potem toliko preiskov naredili, ugotovili so potem 3 zlomljena rebra, 3 zlomljena vretenca. Imela sem tudi odprti zlom goline, pa pretres možganov, pa skoraj 100 šivov sem dobila. Od tega praktično polovico na predelu obraza. Toda danes, slabi 2 leti po nesreči, sede na kolo je pravi čudež. Za kolesarko je cesta kar naenkrat postala sovražnik. Tudi z avtom sem se komaj peljala kot sopotnik. Oziroma prvih nekaj dni sem celo morala leže se voziti. Ko je prišla meseca avgusta iz bolnišnice, je vsak premik predstavljal izjemen napor. Že nekaj korakov z berglami je bil dosežek. 7 mesecev sem uporabljala bergle, dokler se kost ni dokaj zacelila. 2 meseca sem morala uporabljati
tritočkovni pas za hrbtenico. Po 2 mesecih mi je potem travmatolog predpisal fizioterapije, ki sem jih opravila v UKC Maribor. Takrat sem postopoma začela izvajati vaje. Svojo zgodbo deli javno tudi zato, ker si želi, da ozavešča o tem, da so primerne kolesarske površine nujno potrebne. Hkrati pa daje njena zgodba moč tudi drugim, ki so se znašli na rehabilitaciji po takšnih ali drugačnih situacijah. V bistvu napovede niso bila najboljša, no. Sem pa bolj kot ne sama sebe prepričala, oziroma zdravnikom nisem verjela, kaj mi to sploh govorijo. Ja, sem pa vseeno imela okrog toliko spodbude, da sem nekako se postavila potem. Ja, čeprav moj zdravnik še vedno govori, da šport več ni zame. A dokazuje ravno nasprotno. V domačih Halozah se rada odpravi kolesariti. Ja, seveda uživam, čeprav moram v to vlagati ogromno truda, predvsem z vidika premagovanja strahu. Tukaj pa tudi veliko delam s pomočjo psihologinje in pa hipnoterapevta. Travmatolog je po enem letu dovolil gibanje brez omejitev. To pa je pomenilo, da se lahko ponovno usede na kolo. V bistvu sploh po nesreči iščem takšne poti, kjer se jaz počutim varno, kjer ni veliko prometa, pa predvsem poti, na katera sem jaz navajena. V tem letu čaka še operativni poseg, in sicer odstranjevanje vijakov in ploščice. Pa tudi kakšni terapiji se še ne bo izognila. Epidemija je zagotovo močno posegla populacijo starejših, predvsem znotraj domov za starostnike. Zaradi naraščajočega števila oseb z demenco v populaciji in nove situacije so se v domu Danice Vogrinec Maribor odločili aktivno pristopiti do nastale problematike. V domu Danice Vogrinec Maribor so se po drugem valu epidemije, ki je najbolj prizadela ravno starostnike, odločili za prestrukturiranje doma. Ena izmed najbolj ranljivih skupin v tem času je bila skupina starostnikov z demenco. Probleme z epidemijo, z obolevnosti so imeli pravzaprav vsi slovenski domovi in pravih sistemskih rešitev na tem področju ni bilo. No. Pove, da so se mogli znajti vsak po svoje. Mi v tej kapaciteti kot največji dom pravzaprav smo odnesli relativno dobro. Res pa je, da od jeseni pa do meseca marca nismo sprejemali novih uporabnikov, ker nismo smeli. Prav tako smo imeli okrnjenih veliko drugih dejavnosti. Ne? Recimo mi od meseca marca nimamo več dnevnega varstva prejšnje leto, ki je bil, tak bom rekel, naš paradni konj. Ne? Dom je bil znan potem, kapacitete smo imeli vedno polne in ne vemo, kdaj bomo oživili to dejavnost ponovno. V tem trenutku imajo na voljo precej postelj, tako da čakalne dobe za osebe z demenco ni. Odvisno je od nastanitve, ki bi kdo želel biti. Za eno posteljne sobe je še zmeraj čakalna doba relativno dolga, drugače pa se namestitev da dobiti. Obstaja neko splošno prepričanje, da so čakalne dobe še zmeraj zelo dolge. Temu zdaj v tem trenutku ni tako. V domu se zavedajo, da skrbeti za osebo z demenco v domačem okolju ni lahko, saj oseba z napredujočo boleznjo potrebuje 24-urno skrbo in nadzor. Občini Staršec so prisluhnili želje mladih, ki so si več let želeli pump track trničah. V nulih mesecih so se tako v njihovem športnem društvu že intenzivno lotili dela in kot kaže, bodo mladi v njihovi občini svoj prosti čas kmalo lahko preživljali na novi športni površini. V športnem parku Trniče so pričeli z gradbenimi deli za postavitev pump track poligona v mesecu marcu. Tukaj v kraju Trniče ljudje nekako niso imeli prostora za druženje, zato so se sami samo iniciativno zbrali in na koncu je nastala zdaj ta osnutek tega športnega igrišča manjšega, kjer upam, da se bodo krajani z veseljem družili, da se bodo otroci lahko igrali. Dela izvaja podjetje Zavod Alianza. Pri urejanju celotnega projekta pa se je precej aktiviralo domače športno društvo. Res je, športno društvo Trniče so izredno pridni, tudi sami, samo iniciativno ogromno naredijo za ta športni park, tako da občo z veseljem pomaga potem tam, kjer ne zmorejo. In posledica tega je zdaj ta nov pump track,
upam, da bodo otroci veseli in da ga bodo vsakodnevno uporabljali. Kolikšna je torej finančna konstrukcija? Bo ta v celoti na plečih občine? Niti ne. Moram priznati, da športno društvo Trniče tudi samo uredi kakšne finance preko donatorov, sponzorov. Res pa je, da občina cirka 30 tisoč evrov predvidela za izgradnjo tega pump tracka in pa seveda za to okolico okoli pump tracka. Potem bomo pa videli, upam, da bo to dovolj. Kljub temu, da pump track še ni končan, pa že privablja mlade športnike. Ena izmed prioritet je tako dati mladim možnost, da svoj prosti čas preživljajo aktivno. Sigurno, na občini smo prepričani, da vsak evro, ki ga vložimo v takšna igrišča, se kasneje dvojno vrnejo. Saj, če otroci nima prostora, primernega prostora, ki bi jih zanimal, potem se tudi ne bodo gibali. Tako da sem prepričan, da so takšni športni parki res dobra izbira. Pump track poligon je sestavljen iz zaobljenih grbin in zavojev, ki so med seboj ritmično povezani v krožno zanko. Primeren je za vse velikosti koles, rolke, rolarje in skiroje. To težko rečem, ker sigurno ne vem točno, kakšne so zdaj ambicije športnega društva, ampak vidim, da se že precej dogaja, da tudi že komunalno nekaj urejajo. Jaz verjamem, da bo to že letos zaključeno in da bo uporabno. Opozarjajo, da se po stezi naj ne premika s poganjanjem ali odrivanjem, temveč s premikanjem težišča telesa. Pump track deluje brez nadzora in na lastno odgovornost. Vsem pa svetujejo, da nosijo zaščitno opremo. Te dni se odpravljamo po krajevnih skupnostih in mestnih četrteh v mestni občini Maribor in preverjamo, katere investicije so bile izvedene v času županovanja Saša Arsenoviča. Tokrat smo obiskali mestno četrt Pobrežje. Tokrat smo obiskali mestno četrt Pobrežje in preverili, kaj je bilo na Pobrežju urejeno na področju cest v zadnjih dveh letih. Govorili smo s predsednikom sveta mestne četrti Pobrežje, Marjanom Volavškom. Lahko rečemo, da nekaj dosti, sicer moramo omeniti v zadnjem času, se pravi v letošnjem letu je bila sanirana cesta 14 Trebezije v dolžini cirka 300-400 metrov. Ampak tukaj velja omeniti, da je cesta republiška, se pravi, da ni občinska in bilo je potrebno prav pred šolo, se pravi, pred samim prehodu za pešce, ki smo tudi nivojsko dvignili, je to bilo skrajno potrebno in se to tudi izvedlo. Pove, da je bilo saniranih le nekaj ulic, a v krajšem obsegu. Gre za del Belokranjske, Mlekarniške in Flisove ulice. Da pa so potrebe po ureditvi še oziroma preplastitvi določenih cest pa je logično, saj že par let čakamo na preplastitev Šekspirove ulice. Prav tako je zelo pereč problem nova dovozna cesta do industrijske cone na območju nekdanje Svile, kar bom rekel, praktično traja že 18 let in nikakor se ne premakne. V proračunu so sicer planirana sredstva za omenjeno cesto. Volavšek upa, da se bodo zadeve resnično realizirale in da bo rejena nova dovozna pot. Priključila bi se naj, se pravi, izpred same tovarne nekdanje Svile, se pravi, tam domuje Marprom in bi se nekje priključila na za mostom, se pravi dejansko pri gasilskem domu, kje bi se tudi potem priključila z pomočjo enega rondoja in to je velika pridobite, če se bo to res zgodilo. Določena sredstva so zajamčena v proračunu, se pravi 300 tisoč, drugače pa del sredstva pa se pa pridobi iz tako imenovanega podjetniškega sklada za razvoj industrijske cone. Potrebna je tudi ureditev šolske ulice, ki so začasno rešili z enosmernim prometom. Je pa potreba še po dodatnem pločniku, ker pa se bo sicer tudi zgodilo in je v projektu, vendar je vse skupaj vezano za novo gradnjo, ki se bo zgodila ob šolski ulici. Ocenjuje, da stanje cest ni zadovoljivo in da jih je precej v zelo slabem stanju. Vse več se pozablja, da je to močno poseljeno kraj, se pravi, kjer nas je 13 tisoč prebivalcev in frekvenca prometa in dotrajanost cest je temu totalno neprimerna. V mestni četrti si želijo tudi, da bi se uredila pretočnost prometa. Ker pač imamo zahtevo oziroma prošnjo po treh rondojih, ker bi to sprostili, prav tako nekaj sprememb glede samega poteka prometa, se pravi ureditve na ulici Velika Vlahoviča, kjer je tudi, bom rekel, zelo nevarna. Ravno na tem delu se ob izgradnji trgovskega centra ni uredil rondo, ki je bil predviden. Pove tudi, da je razumljivo, da mora biti urejen center, a vendar? Nekako mora biti določeno, da pa v določenem
času prideš na vrsto tudi ti in nekako se mi zdi vedno, ko bi morala biti na, bom rekel, naša mestna četrta na vrsti, da se nekaj uredi, se nekako odmikajo stvari in jih samo vsako leto, vsakem planu ponovno zahtevamo oziroma pišemo, tako da realizacija je dokaj slaba. Meni, da se v mestno četrt ne steka dovolj denarja za investicije in sanacije. Želi si, da bi se v proračunu zagotovila fiksna sredstva. Glede na to, da sama država nekako financira mestno občino po glavarini in če upoštevamo, da je na pobrežju 13 tisoč občanov, bi delež moral biti tudi temu primerno dosti večji. Občini Hoče - Slivnica so minule dni položili temeljni kamen za logistični center podjetja Šrak Teknik d.o.o., ki si je s tem za svojo 30-letnico delovanja in rasti v Sloveniji podarilo svoj logistični center na Štajerskem. Podjetje Šrak Teknik je prisotno v 50 državah sveta. Od tega imajo v 13 državah odprta svoja hčerinska podjetja, ki so članice skupine Šrak Teknik EU. Podjetje Šrak Teknik je v bistvu skupina mednarodnega podjetja z 13 držav jugovzhodne Evrope. Šrak Teknik skupina deluje že več kot 100 let. Izvira je z avstrijskega podjetja Šrak Teknik, Šrak Energi Teknik. Slovensko podjetje je pa v bistvu v Sloveniji prisotno kot hčerinsko podjetje 30 let. Mi letos praznujemo 30-letnico delovanja v Sloveniji. Dejavnost našega podjetja, vizija, poslanstvo je v bistvu področje proizvodnje in distribucije nizkonapetostne elektrotehnične opreme. Župan pozdravlja prihod podjetja v njihovo občino. O položitvi temeljnega kamna in prvih zakopanih lopatah se je optimistično ozrl prihodnost. Šrak je v Sloveniji na 2 oziroma 3 lokacijah. Tukaj, glede na rast podjetja, se bo povečalo, predstavljal bo logistični center za Slovenijo in mogoče tudi za katero od sosednjih držav, predvsem za hrvaški trg in tudi celotna uprava ter tisti del razvoja, kakorkoli, ki ga tu delajo, komercijala, tako da se bo skoncentrirali na tej lokaciji. In zakaj so zbrali ravno to lokacijo za gradnjo svojega centra? Štajerska regija je v naših očeh slovenska regija z največjim razvojnim potencialom. Po drugi strani je povezava Slovenije od Štajerske do Primorja, do Kopra, zelo dobra, funkcionira, deluje. Preko centra Celja, Žalca. Iskali smo lokacijo, na koncu smo se odločili za to, da imamo 2 muhe na en mah in to je Štajerska z dobro povezavo in pa z največjim razvojnim potencialom v Sloveniji. Vizija idej o napredku podjetja se uresničuje skozi stalni trud in delovanje v smeri razvoja. Govorimo o stikalni, zaščitni, krmilni tehniki, ki je v bistvu doma oziroma uporabno področje je energetika, nizkonapetostna energetika, industrija. Naše podjetje v bistvu imamo tudi v bistvu 8 stebrov proizvodnih. Ne? Energetika, industrija sem začel, razsvetljava, IT, se pravi informacijska omrežja, pasivni del informacijskih omrežij, se pravi naša dejavnost, naši produkti spadajo od stanovanja v področje od stanovanske gradnje pa tja do največjih objektov. Prihod takšnega podjetja pomeni velik doprinos tudi za občino samo, nam poudari župan. Kot občina smo seveda veseli, ker bo tudi nekaj novih delovnih mest. Zadeva je sicer dolgo trajala, bil en zaplet, ki ga pač slovenska zakonodaja ne odobrava, tako da je bil projekt tudi nekaj časa na nitki, da bi v Gradcu naredili večje in bi iz Gradca pokrivali Slovenijo, ampak na koncu smo, kot je povedal gospod Matija, tudi našli rešitev in tako da je bilo pridobljeno gradbeno pred cirka mesecem, 2 nazaj in danes je položil temeljni kamen, upajmo, da čim prej tudi otvoritev in da drugo leto prej tudi nova delovna mesta, ki bo so pomembna za našo občino, za našo regijo. Cilj podjetja je trgu poleg opreme ponuditi hitro, kvalitetno in personalizirano tehnično rešitev. Z osebnim pristopom svetovanja na osnovi tehnične kompetence njihovega osebja gradijo zanesljive partnerske odnose. Minulo sredo je bil mariborski župan izvoljen za predsednika Razvojnega sveta kohezijske regije Vzhodne Slovenije. Povedal je, da bo njegovo poslanstvo slonelo na tem,
da se bolje organizirajo in dosežejo razvoj, ki ga regija potrebuje in si ga zasluži. Župan mestne občine Maribor Saša Arsenovič je bil izvoljen za predsednika razvojnega sveta kohezijske regije Vzhodne Slovenije. Po izvolitvi je povedal, da je ta izziv čutil že nekaj časa. Z 8 regij 40 delegatov, kjer nas pa povezuje večji izziv, kako skupaj z svojim delom in z skupnim delom še bolje razvijati področje, ki obsega 148 občin, več kot polovico prebivalcev Slovenije, ki dejansko živimo slabše kot na zahodu. Poudaril je, da ne sme biti razlik med večjim ali manjšim mestom. Ker želim, da se zavedamo, da je prepletenost urbanega in zelenega ali ruralnega in mestnega pravzaprav prednost, istočasno seveda tudi izziv, ampak v tem smo boljši kot marsikatera regija v svetu, kar je posebej ta čas epidemije pokazal, kako pomembni so ti zeleni deli in preplet tega. Seveda si tudi želimo ohranjanja prebivalcev na vseh delih Slovenije, tudi v tem smo boljši kot marsikdo v Evropi in si ne želimo koncentracije samo v enem ali štirih mestih. In kaj so njegove prioritete? Boljše povezovanje, boljša vključenost strokovnih služb in predvsem povezati 5 deležnikov. Ne? Eno so lokalne skupnosti, gospodarsko, nevladniki, univerze in razvojne agencije. Najprej sve vsakega izmed teh deležnikov zase in potem skupaj, da bi seveda razmišljali razvojno in ne samo do svojega praga, ampak širše. Svojo odločitev je Arsenovič sprejel z namenom doseganja razvoja kohezijske regije Vzhodne Slovenije in na podlagi pobud strani kolegov županov in članov, ki jih je prejel kot predstavnik največje občine in zgodovinskega ter geostrateškega centra Vzhodne Slovenije, mesta Maribor. Toliko za nocoj oddajo občinski informator. Sveže novice najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.